Zacca bocca, buon frippella, zacca bocca, zacca bocca, buon frippella, zacca bocca, buon frippella, zacca bocca, buon frippella, zacca bocca, buon frippella, se non zato co fajrama žegen v Žamcah v čast svetega Ilna. Pa že včera naše pove od konte sa del postable Maja. Maja je na visoka smreka, kor je akrancljena z vrha, pa je bila postavljena z sveta ljes. Pa zjutra ljudi se da voja na filje, to je na unnem kraju od vse, pa pa časno prideja na ves. Najprej prideja to te pove od pedečle, kor sa v konte, pa pole je muska, pa pole ljudi. Dekelce prodaja ja pušljč, v pušljču je nagl, pole je rožmarin, pole je lan pa žita. Pa to te pušljče prideja gor perpete na ta pravi kraj, tistem, kor sa ženjenem, pa na ljevi kraj, tiste, kor sa še ledek. Lepo pripravimo maso, pojem pri pevskem zboru. Najprej naredimo procesijo okoli cerkve. Blagoslovi vsako pošteno človeško delo v delavnicah, rudnikih, trgovinah, uradih in nas varuj nezgod pri deli. Molimo. Prosimo te, sliši nas. Oče nas, ki si nebes, posvečeno bo. Konto smo bili zelo zasedeni, vsi skupaj, z naše familije tudi. Smo se zabavali zelo in smo orgoljozi za celo festo. Ja, in celo bo fajn, smo pa nabili naše navare. V cerkve smo pripravili naše stare slovenske pesmi, Sveti Ilen tudi. Je moj oče dosegu, ki je me naučil in on je bil organist v Žavnijski cerkvi. To je nam prinesel in mi imamo to v srcah. In to je lepo, da tudi naši žabničani, mladi žabničani, prepevajo v cerkvi. Potem smo pod lipo smo prepevali trojezično in prva pesem je Rasti, rasti, rozmarin. Rasti, rasti, rozmarin. Vse je
Jaz sem mama šestih otrok in vsakokrat, ko so bili moji otroci na vrsti, ko so bili skriti, mi je bilo še posebno všeč, ker so se oblekli lepo v lepe narodne noše in sodelovali. Glej, glej, kak mimo gre, še ne pogledam več, še ne pogledam lepo, lepo, lepo. Mladi v Žabnice z veseljem čakajo, da postanejo polnoletni, za delati za konto, za delati za žegen. Otroci vedno gledajo za konto in gledajo žegen, ker se hočejo naučiti, kako dobro delati, ko bojo oni polnoletni. In to zame je zelo lepo, ker se vidi, da otroci se interesirajo na naše tradicije, na naše žegen in konto. Je bilo drugače, če gremo 50-70 let nazaj. Drugače, cel teden so samo govorili pa delali za žegen. Danes je bolj moderno in vidite, kar je lepo, sem zdaj videl, da imamo tudi otroke. Par let od tega ni bilo enako in to je zelo dobro, da se to zgodi. Mengadala je Slovenka, Mengadala, Mengadala je Slovenka, Mengadala je Slovenka, Mengadala je Slovenka, Mengadala je Slovenka, moja prva ljubica. Veš, da je tvoj moment in da je vse zate in da imaš samo enkrat v življenju.